u te ligi za napredovanje, kdo bo doživel prvi poraz v te ligi za napredovanje. Po četrtani, v naslednjem četrtem krogu še eno domače srečanje, namreč 27. marca prihaja v to dvorano ekipa Zlatoroga iz Laškega, ki že ima 3 zmage. Tako je danes zanesljivo Celjane. Karadiš proti Radanoviču, neuspešna podaja, kaj je potem dosojeno. Kot kaže prestop enega domačih igralcev, ni bilo osebne napake, tako je. Torej 27. marca v tej športni dvorani gostovanje ekipe iz Laškega, ekipe Zlatoroga, ki je vodilna v tej ligi. Naslednji vikend zaradi državnega prvenstva mladincev ni kola. Osebno napako so naredili gostje v napade. Vukovič četrta. Po zelani pa bodo naslednji krok igrali dan kasneje kot po četrtani in sicer 28. doma na Polzeli pa gostijo ekipo LTH Hastingsa. Kako je skoraj prestregal Borse, potem pa žoga srečno do Karavdiča. Lepo Patrik Tabak do Karavdiča, ki se je obrnil nekoliko prevečkrat okrog svoje osi, potem zgrešil borba za žogo, tam pa dosojen iztek napada 24 sekund. Pad Kozelano, ki zaostaje za 5, smo za 2. minuta v zadnji četrtini, se je pravkar začelo. Borse. Zaleto se je Borse in naredil korake, pravilna odločitev sodnika Klemna Novaka. Nov napad za domače, priložnost, da pridejo do najviše prednosti, najviše je bila 6. Matija Radanović. V močnem prodoru 9. točka Radanovića, plus 8 domačih, 9 oziroma plus 7, se opravičujem, 71-64. Vukovič. Dobro, to zdaj Tabak v obrambi. Vasilič proti Radanoviću, Radanović ga ne pusti bliže košu. Rotar pa je zavrgo i zadel trojko. Njegova druga trojka. Karavdić za 2 točke. 13. točka Karavdića. Znova plus 6 za domače, 73-67, rota. Vukovič, rotar, sedaj Držić mora metati napad, se je namreč iztekal. Grešio je Ivo Držić, žoga za domače. Tadej Tabak znova hrabro pod obroča, prehrabro, prehitro znova, brez potrebe je bilo to nadrljanje. Nekaj zares neumno zapravljenih napadov. Domače ekipe, kar kaznuje gostje preko Vukoviča, ki je že pri 14. točka. 73-69. 3 točke. Jure Štruc je neustavljiv za enkrat. Nerešljiva enigma za gostujočo ekipo. Pri plus 7 domače ekipe pa minuto odmora Boštjana Kuharja, stratega Pozelanov.
Za domače Patrik in Tadej Tabak, Ned Strnad, Anže Crkovnik in Matija Radanovič. Za goste Tjaž Rotar, Ivo Držič, Milojko Vasilič, Marko Vukovič in pa Sebastian Burse. 7 minut točno do konca rednega dela tekme, do izteka 40 minute srečanja, plus 7 za domače v napadu pa goste iz Polzele. Osebna napaka Tadej Tabak, tretja. A pametna osebna napaka, ni enostavno pustil Tadej visokemu Vasiliču, da sprejme žogo, kajti v primeru, če bi Vasilič to žogo dobil, bi bil v veliki prednosti. 3 točke pa zadeva Burse. Osma točka Burseta, njegova druga trojka. 76, 72. Radanovič. Brat Radanovič je poskus podaja proti Crkovniku, a neonatančno in takoj reagira domači strateg. Dam Tihomir Tabak za minuto odmora zaradi tega jih dveh zapravljenih napadov domače ekipe in pa tiste prejete trojke Sebastiana Burseta. Pri domačih Jure Štruc že 20 točk, od tega 16 v drugem polčasu. Sternat 11, Karadič 13, dvoštevilčni so ti trije, pri gosti dvoštevilčni Vukovič 14, Vasilič 15 in pa Držiš 10 točk. Zdaj tudi boj navijačov. Še 15 pozelanov, navija seveda za Hopse, ostali del dvorane, dobrih 200 ljubiteljev košarke, po četrtku pa za domačo ekipo, kar je razumljivo. Burse, dolg napad gostov, Držič, mora bo zaključiti sedaj Ivo Držič, osebna napaka Strnada, na srečo pa Držič ni zadel, na srečo seveda domače ekipe. Nej Strnad pri dveh osebnih napakah, vrnil se bo Štruc na mesto Tadeja Tabaka, pri gostih pa Vukovič na mesto Vukoviča. Ivo Držič. Nekoliko sreče je žoga šla skozi obroč, 11. točka Držiča. Še drugi prosti met za Iva Držiča. Tudi v drugo netančen, 12. točka. Prednost domačih se skoraj da iztopila, bilo je plus 7, sedaj je plus 2. 6 minut je do konca dvoboja v početrtku. In sedaj še osebna napaka v napadu. Strnat, tretja. Težave se daje domače ekipe, mislim, da bo hitro moral reagirati z Rene Žvanom in pa z Matijo Radanovičem, Tihomir Taba. Izkušnje se daje potrebuje domače na parketu. Vukovič, priložnost za goste izenače ali morda strojko ponovno povedejo. Zadnje so gostje vodili pri 46. Vukovič je zadel trojko. Njegova druga na srečanju, 11. že pozelano iz 30. poskusa in Hopsi vodijo 76-77. Rene Žvan je že pripravljen, da stopi na parket. Osebna napaka Držiča nad Crkovnikom. Držič 3, 2 osebne napake. Šele druga gostov v tej četrtini, domači pri treh osebnih napakah. Rene Žvan se je vrnil na parket. Tista bolj izkušena petjerka domači, Radanovič. Žvan.
pazijo dobro sedaj na Štruca gostje, ki jih je razbil v drugem polčasu. Podaja proti Radanoviču Žvana, Radanovič pa je zgrešil z neposredne bližine, nekoliko se je ustrašil Vasiliča in vrgal prekratko žogo, udarila je v prvi obroč. Vasilič proti Srkovniku, med preko Srkovnika, misli se že reči novi točki Vasiliča, a žoga je poplesala po obroču in šla iza njega. Štruc, ta osebna napaka nedosojena, pa znova slab met Štruca tokrat. Žoga bo za domače, namreč Borse je prijel sicer žogo pravočasno, a stopil z eno nogo out. Še 13 sekund napada za domače priložnost, da Pročetrčani sedaj prekine tole krizo. 3 minut so že brez točke, imeli so plus 7, se zastaja Jure Štruc. Jure Štruc, 23 točk. Njegova peta trojka, znova vodijo domači, 79, 77. Videlo se je, da so ga nekoliko pozabili gostje. Sedaj je naredil, mislim, da osebno napako prav Jure Štruc v obrambi. Tako je, tretja. Srečanje pa gre počasi v tisto sklepno fazo, odločilno fazo, še dobro. Oziroma slabe 4,5 minute do konca tekme, rednega dela tekme, Borse. Vasilič. Vasilič. Težak met. Potem pa nova osebna napaka domači. Komu sedaj? V skoku je naredil že Anže Crkovnik, četrta. Škoda, škoda. Zgrešil je Vasilič, potem pa skočil za svojo žogo. Crkovnik ga je nekoliko odrinil. Upam, da ni prišlo do takšne težne poškodbe Vasiliča. Sicer bo potrebna menjava, kot kaže, tako je. Uroš Godler bo stopil na parket. In bo tudi izvajal na mesto Vasiliča prosta, dva prosta meta, kajti bonus so domači že izpolnili. Goste le pri dveh osebnih napakah v tej četrtini. 79, 77, še vedno plus dve za domače. Uroš Godler zanesljiv izvajalec prostih metov, a ni zadel prvega. Pri šestih točkah v začetku srečanja je zadel dve trojki, potem pa nič več. Njegov poprečje 8 točk na tekmo, drugače v drugo natančnejši 7. točka. Plus ena domači, 4 minute 10 do konca rednega dela tekme. Sedaj tudi pomoč domačih navijačev, seveda z bobni, z glasovi. Tudi polzelanski hopsi ne ostajajo, oziroma Melbojci ne ostajajo dolžni pri podpori svojim varovancem. Štruc še enkrat za 3 točke in še enkrat. Prav neverjetno, kaj počne Jure Štruc za polzelanje. Njegova šesta trojka, 11. skupno domače ekipe, pa nova osebna napaka. Gostje živijo samo od prostih metov. Tokrat osebna napaka. Četrta osebna napaka je prijel Matija Radanović. Radanović, četrta. Mesto njega Karabič, dvigo držiš dovolj na plini prostih metov. Prvič zadeva. Ivo Držič, 13 točk. Če je njegov drugi prosti met. Pet, štiri za enkrat njegovi prosti meti, 6-5. 14 točka. Znova znižene razlike na 2 za domače. 3,5 minute do konca rednega dela tekme. Strnat. Jure Štruc pri 26 točkah. Od tega jih je 22 dosegel v drugem polčasu. Žvan proti Godlerju. Žvan je hitrejši. Te podaja na Sven Karadiča, ki meče za 3 točke. Mislil sem že reči, bo tudi dobro. A ni uspel, potem nova osebna napaka domače ekipe. Crkovnik. Peta. Priložnost, da goste znova izenačijo. Ivo drži znova na liniji prostih metov.
še 15. točka. Gostje so od 17. točk v tej četrtini dosegli 3 trojke in pa 8, zadeli 8 prostih metov. Sedaj tudi 9. 16 točk Držiča, 82-82. 3 minute 15 do konca. 6. izenačenje v početku. Bomo sedaj osebna napaka Godlerju. Gostje še le 3 osebne napake v tej četrtini. Prav nasprotno domače že zdavnaj v bonusu. Zato tudi veliko prostih metov gostov. Žvan je pobegnil Godlerju. Kaj dosojeno sedaj? Koš ni priznan, osebna napaka v napadu Mejca Strnada. Tam posvet sodnikov. Mislim, da bi koš moral priznati. Ali tudi ne. Ne vem, kaj se bodo odločili sodniki. Čudno, čudno odločitev se dalje v tem trenutku. Žvan je stekel napad, verjetno je Strnad res tam odrinil enega gostujočih igralcev, ki je skušal pomagati pri obrambi na Žvano, a Žvan je že vrgel žogo skozi obroč, ko je bila dosojena osebna napaka v napadu. Koš razveljavljen, torej upam, da ne bodo sodnike se sedaj v tem negotovem finišu izgubili. Držič meče za 3 točke, z težkega položaja zgreši Držič. 31-10 trojke gostov. 26-11 trojke domači. Štruc Bukovič se daje osebno napako. Četrta. 2 minuti 40 do konca rednega dela tekme. Tu v športni dvorani v početrtku ni slučen niti podaljšek. Nikakor ne. Sedaj svoje ekipi od 35 minuta naprej izredno izenačeni. Podavači so imeli začetko zadnje četrtine, plus 7 gostje so jih ujeli. Žvan. Odlična podaja Žvana proti Radanoviču. 11 točk Radanoviča, 84-82. 2 minuti in pol do konca rednega dela tekme. Borse. Rotar, Kous, kakšno razdalje je zadel. Aleš Rotar. Kakšno razdalje je zadel, mislim, da je bilo to blizu 8 metrov. Ne pravi trenutku za domače. Žvan, ali Karadič lahko vrne? Ne. Da! Mislim sem že, da ne bo šlo skozi obrot, pa je žoga od table šla skozi obrot. 87-85 vodijo domači, zadnji 2 minuti do konca. Vukovič enkrat za 3, tudi on zadeva. Nova trojka Vukoviča. 13 njegovih točk. 12. trojka gostov. Štruc Karabič vodijo za točko gostje. Karabič proti Radanoviču, ta je poskušal podati na zven do Žvana. Nič dosojenega, ni bilo prekrška, Popsi imajo napad, vodijo pa za točko, minuto 28 do konca. 3 zaporedne trojke in to 2 gostov, tale Bukovičeva zadnja, nekoliko nepričakovana ali pa tudi ne, 3 točke, namreč 3 trojke že danes zadel Urban Bukovič. Vse. Minuta 20 do konca rednega dela tekme. Bukovič znova. Godler proti Štrucu. Posledna napaka Jure Štruc. Bila je brez kakršnikoli dilem. Četrta osebna napaka Štruca. Z rokama je igral proti in ustavil prodor Godlerja, ki zadeva prvi prosti meč. 8. točka kapetana Hopsov, pri katerih v drugem času ni več Dejana Čupa, poskuša igrati z masko, v prvem delu pa
ni šlo in potem se je preoblekel civilno upravo in gleda tekmo s klopi. 87-90, malo se je začela zadnja minuta, dvoboj v početrtku. Žvan proti Držiču, Žvan lepo do Radanovića, Karavdić stilnega položaja ne bo šlo, videlo se kako je. Ni Karavdić tisti, čeprav je danes zadel, tri trojke tisti, ki bo odločal srečanje s met do tri točke. Bukovič dolgo seveda ne modi se domačim oziroma gostom sedaj. Godler, še 5 sekund, Držič za dve točki, neuspešno, a nova osebna napaka. Videl je, mislim, da v celotni dvorani samo sodnik Novak. Držič bo imel dva prosta meta na voljo. Prav zanimivo bo pogledati število prostih metov, statistiko, gostov. Te osebne napake prav gotovo niso bile, veliko pa jih je res tudi bilo. 17 točka Držiča, ki svoje bogate izkušnje seveda zna vnočiti in mislim, da sedaj še z enim prostim metom zadeti, da lahko odloči tole srečanje. No, ni zadev na srečo domačih, ostaja plus 4 za goste, a na srečanje se izteka, težav sreč. Časa več veliko ni, sedaj nekakšna kompenzacija dosojena osebna napaka Godlerja pri prodoru Strnada. 31 sekund do konca rednega dela tekme, pa minuta odmora na zahtevo domačega stratega Tihomirja Tabaka. Pri početrtani Štruc 26, Karavdić 16, Trnat 11, pri gosti iz